Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubitelice in ljubitelji domačega nogometnega prvenstva, zdaj tudi z komentatorskega mesta tu v Murski Soboti. Zares, kot lahko vidite tudi sami, močno sončno obsijani Fazaneriji. Resnično Sever v prepovedanem položaju, pa zdaj priložnost za Dakuja. Daku, sam je pred vrati Kovs, no tokrat pa v polno. Žiga Kovs in Mura je povedla z 1:0 v 31. minuti po podaji Mirlinda Dakuja. Kako je nase reprezentant Kosova povlekel dva branilca Brava in potem elegantno žogo oddal Kovsu. Krasna poteza in Damir Čontala se lahko veseli prvega zadetka Mure pod njegovo taktirko. Tule poglejmo še enkrat akcijo. Tako je takole stekel v prostor in potem tu resnično nesebično pokazal je ogromno mero občutka. Dobro je opazil, kje je Žiga Kovs. 80. Sirk ter v 85. Maruško za točko Mure. Tole pa je bil silovit in tudi natančen udarec Memiča, precej dela za Marina Ljubiča. Kramariču, prekršek za rumeni karton Kovsa. Roberto Ponis in Grega Kordeš sta v VAR sobi. Gre proti Kovsu in spremenil je odločitev, rumeni karton se briše, zato pa rdeči karton za Žigo Kovsa. Ličanec prepušča žogo Tijevci po tu, Daku. Šturm je v kazenskem prostoru, priložnost in gol! Oba bočna branilca sta zadela za Muro. Kako je tu Šturm spremljal akcijo in tole je veselje Murinih navijačev. Ali je to pika na i Murini zmagi, pa bomo seveda videli. 79. minuta, časa ni več na pretek. Damir Čontala seveda lahko slavi s svojimi pomočniki. Daku pa je vknjižil še drugo asistenco. Že v prvem polčasu je bilo videti, da bo velika okrepitev za Muro. Strelca omenjal sem že zadevo, da je Šturm doslej zabil samo 2 gola za Muro na 122 tekmah. Danes tretjič v polno, Kerin strelja 2:1. Vrača se Bravo. 2:1. Le nekaj sekund po povišanju Murine prednosti. Bravo zadeva, Muraši se pritožujejo, da je bilo pri tem zadetku nekaj narobe. Matkovič bo skupaj s svojimi sodelavci zadevo preveril. Jasno, tudi Roberto Ponis in Grega Kordeš, ki imata zdaj največ dela. Tule poglejmo, kaj naj bi bilo sporno. Pri tem predložku je bilo vse v redu, tako da bo ta zadetek veljal. Iz ozadja priključil Šturm, pa Pucko. Pametno igrajo Muraši, Horvat, priložnost za Dakuja. Daku strelja! Ja, zdaj bi lahko Kurtovič. Priložnost za izenačenje in 2:2. Gal Kureš je strelec nogometaša, ki jo je v drugem polčasu v igro poslal Dejan Grabič. 2 džokerja. 2 debitanta v dresu Brava sta zadela, najprej Luka Kerin in zdaj še Gal Kureš. In ko se je že zdelo, da bodo vse 3 točke ostale po vodstvu Mure z 2:0 na Fazaneriji, je Bravo zbral dovolj moči, da je prišel do izenačenja. Kurtovič je podal
Damir Čontala, prva točka za vas na klopi Mure, ampak dišalo je že po vseh treh. Na koncu ste malce celo trepetali tudi za to točko, neka mešanica čustev verjetno v tem trenutku. Kako bi vi ocenili današnjo tekmo? Definitivno je sedaj težko karkoli komentirati. Mislim, da smo si zaslužili zmago na tej tekmi. Ne bi komentiral posameznih sodniških odločitev, ampak neki občutek je bil, kot da imamo več čas veter v prsa. Bili smo skoncentrirani, zbrani, razen začetnega uvodnega dela. Mislim, da od gola naprej smo kontrolirali potek tekme. Tudi po rdečem kartonu si nasprotnik ni priigral posebnih priložnosti. Povedali smo celo z 2-0, tako da sigurno je grenak priokus na koncu. Kako ste potem sestavili taktiko po izključitvi Kovsa? Verjetno ste bolj stavili na to, da ohranite tisto minimalno prednost, ki ste jo imeli takrat. Pa dobro, težko je v trenutku nekaj spremeniti, ker so igralci bili na igrišču, podzavestno se povlečeš malo nazaj, braniš rezultat, tudi nasprotnik postane samozavestnejši oziroma lahko več tvega. Z igralcem več je normalno, da smo se povlekli malo nazaj in pa čakali na svoje priložnosti, predvsem iz proti napadov ali pa z kakšnih prekinitev. Dejan, tudi vam bom na koncu rekel čestitke za točko, čeprav ste imeli celo priložnost za vse tri, ampak ste na koncu zadovoljni, potem ko ste zaostajali 2-0 tudi s točko? Seveda smo zadovoljni, ker če v Murski Soboti zaostaješ z 2 goloma razlike, je to velik uspeh, da se vrneš. Mene bolj veseli način, kako so šli čez te stresne minute naši igralci. To sem že malo v najavi tekme povedal, da se na malo drugačen način branimo, bolj usmerjeno proti žogi, več visokega presinga. In to, kar sprejemamo, je tveganje, da bomo dobili kakšen gol, kot smo ga dobili prvega. Drugi je nedopusten iz avta, ampak tisti prvi, to bomo sprejeli, to tveganje. Videlo se pa, da je igralcem popolnoma jasno, kaj želimo igrati in kako intenzivno to izvajati. Tako da kapa dol igralcem. No in v dneh pred tekmo ste tudi dejali, da ste se okrepili celo bolje, kot ste upali, da se boste. To se je danes potrdilo, oba novinca sta zadela že na debiju. Vi pa ste imeli, kot mi poročevalci radi rečemo, nos za to, koga poslati v igro. To je floskula. Ona dva sta imela nos za gol. Vemo, koga smo pripeljali, zato ker zdaj, kar se tiče tega našega skautinga, nam je v zadnjih letih popolnoma jasno, kakšni tipi igralcev pašejo v naš koncept igre in smo zelo zadovoljni. Zdaj pa upamo, da bojo vsi nadaljevali v podobnem ritmu in da bomo osvajali zmage. Škoda za danes, bo pa naslednjič. Klemen, čestitke za hrabro predstavo, tudi za vaš zadetek. Tretjega ste zabili v dresu Mure. Kazalo je že, da bo to dovolj za zmago. Na koncu pa ste celo v določenih trenutkih trepetali tudi za točko. Kakšna bi bila vaša ocena na koncu tega dvoboja? Se strinjam, imeli smo vse v svojih rokah, ampak neumno smo prejeli 2 zadetka. Enega smo prejeli takoj, ko smo ga mi zabili, tako da ne vem, prečkrat se nam je v tej sezoni to dogajalo, da smo imeli vse v svojih rokah, pa potem izgubili pomembne točke. Videti je bilo, da ste se pri prvem zadetku Brava nekoliko pritoževali, verjetno zaradi domnevnega prekrška nad Maruškom? Ja, ne vem, nisem dobro videl, tudi na posnetka še nisem pogledal, ampak mi ne moramo vplivati na sodniške odločitve. Mi moramo dati vse od sebe, da ne dobimo teh golov prelahkih in gremo naprej. Čestitke na koncu za točko. Imeli ste celo veliko priložnost za vse tri, praktično pa ste že bili v breznu. Kakšna bi bila vaša ocena tega res infarktnega srečanja? Ja, nora tekma. Ne vem sploh, kaj bi rekel. Zaostanek prvo z 1-0, potem gremo oni rdeč karton, oni na 2-0, pa itak šok, ne. Ampak na koncu ekipa pokazala karakter, pridemo na 2-2 in na koncu skoraj zmagamo. Verjetno vam je kar precej pomagalo dejstvo, da ste praktično že v naslednjem napadu po drugem prejetem zadetku zadeli. To vam je dalo krila, ampak povejte mi, v tistem momentu realno ste še upali na to, da se lahko vrnete? Smo. Mislim, nekako logično je, da ko smo hitro dali gol, da smo se tudi hitro pobrali.
ampak mi igramo do konca tekme in do konca tekme bi se borili, da bi ali zanačali ali pa celo zmagali. Najlepša hvala. Hvala tudi vam.